Leto dni je naokrog. Kaj se je spremenilo? Kaj je na drugem digitu drugače od prvega? Bistvena stvar, ki se je spremenila in opažamo že po prvih predavanjih uvodnih, je, da je zanimanje za digitalni marketing še večje, kot je bilo lani, kar je samo potrditev za tisto, kar smo mi domnevali že prej, to je, da je to ena izmed ključnih, osrednjih vej marketinga, v katero je smiselno vlagati in investirati v prihodnje. Sprašujem tuje predavatelje, pa bom potem vprašal tudi z domačega vidika. Kje smo mi? Kje je Slovenija na torej, digitalnem zemljevidu Evrope? Ja, žal je Slovenija na digitalnem zemljevidu Evrope med manjšimi državami po velikosti investicij, ki jih vlagamo v digitalni marketing. Je pa po drugi strani to prednost, saj imamo potencijala veliko več, kot ga imajo tiste države, kjer je ta trg že nasičen. Kar nedvomno pomeni za vse oglaševalce in agencije in vse, ki tržno komunicirajo, da se splača vlagati v to področje, ker pač je to ena izmed konkurenčnih prednosti, s katerimi lahko v teh negotovih tržnih razmerah trenutno dobiš neko konkurenčno prednost. Kaj lahko naredimo na ravni države in kakšna je tukaj vloga, kje se vidi TS Media v tej zgodbi, ravno v teh priložnostih, ravno v teh možnostih, ki so še, kot pravijo tudi tuji predavatelji, še vedno pri nas neizkoriščene? TS Media je eden izmed vodilnih ponudnikov digitalnih medijskih rešitev v Sloveniji in kot taki bomo še naprej vlagali v izobraževanje z področja digitalnega marketinga, se pravi z področja marketinga, ki lahko najbolj učinkovito meri neke učinke in pač tudi najučinkoviteje meri doseganje zastavljenih ciljev. Krati smo družbeno odgovorno podjetje in z podobnimi dogodki, kot je ta današnji, bomo skušali slovensko javnost, predvsem strokovno, še naprej izobraževati na tem področju. Panoga ne dvomi v prednosti digitalnega oglaševanja. Oglaševalci so še vedno nekako zadržani. A je to neznanje, strah, kaj tretjega? Jaz bi rekel malo drugače. Določeni oglaševalci so že zelo nezadržani. Ugotovili so, kakšne so prednosti, ki jih prinaša digitalni marketing in to s pridom izkoriščajo. Je pa res, da je kar nek procent podjetij, ki še zmeraj delajo po nekih ustaljenih tradicionalnih vzorcih. Tukaj pač na njih, da se odločijo, kdaj preklopiti na digitalno. Konec konca uporabniki so danes digitalni in uporabljajo tudi do 5 digitalnih zaslonov na dan, tako da tega ne smemo in ne moremo zanemariti. Ali se upate napovedati, kje bomo čez eno leto? Čez eno leto jaz verjamem, da bo Slovenija predvsej naprej, še posebej, če bomo izkoristili ta vlak, ki je na voljo, se pravi to priložnost digitalnega marketinga, ker ta vlak lahko zelo hitro ujame ostale primerljive države po trgu, po velikosti uporabnikov in tako naprej. Kdo bi nam lahko bil za zgled? Ja, na hitro tako, če pogledamo po velikosti trga oziroma po razvitosti trga, sicer večji trg od našega, to je romunski trg, ampak vsen, če pogledamo vložek investicijo, ki so oni v zadnjih letih dali v digitalni marketing, uspehe, ki so jih dosegli na tem področju, se lahko oziramo tudi proti vzhodu, tudi proti državam, za katere smo pred leti morda menili, da smo vsaj tako dobri oziroma boljši od njih. Tako da tukaj je kar nekaj primerov, kjer se lahko oziramo tudi na vzhod. Skratka, priložnosti je še veliko. Vsekakor. Hvala za ta pogovor. Hvala tudi vam.